Pozdravljeni in dobrodošli na mojem kanalu in kanalu spletne strani vitja.si. Na strani lahko spremljate zelo zanimive nasvete, brezplačne treninge, sodelujete v pogovorih, v forumih, gledate različna tekmovanja, skratka, veliko, veliko zanimivih stvari. Jaz vas vljudno vabim, da si jo ogledate tako, da si v vaš brskalnik pišete, kot boste zdaj videli tukaj, spletni naslov www.vitja.si ali da kliknete na povezavo, ki jo vidite tukaj pod tem posnetkom. Upam, da se kmalu vidimo, želim vam veliko prijetnega preživljanja časa na moji spletni strani, lahko pa se tudi pridružite na kanalu YouTube, tako da stisnete ta rumeni gumbek, kjer piše subscribe in boste tako obveščeni, ko bo prišel oziroma ko bomo naredili kakšen nov video. Adio!